uživaš u majhnim stvari, u majhnim korakom i u svakom zavoju uživaš, pa ćeš reći će si tam prišao s vlastnom snagom. Pišemo, volkovi ne moraju, volkovi tu ne grizaju ljudi, nas ne koljaju, mi pak. Sam res srećan da sam lahko najdeo pač smučara, pa tudi snemalca, mi smo se spoznali tle na Kaninu. In Miha Podgornik, ki je bil z mano na Grenlandiji, ki je tudi danes večer z nami, zmagovalec, boljši, da pošli naravno. Naj bi bil četrti član odprave, ampak takrat je imel bolj važno nalogo, ker na set je prišel njegov sin in je tisto alpinistično vlogo je prevzel njegov brat Jan in to smo se odpravili tako, kak je treba. Informacija smo imeli, da so presmučali samo normalko, ne? Na Herdobredu, inače drugo, poskušal so Viribus Unitis, ampak jim ni uspelo, ne vem, iz kakšnih razlogov. To smo imeli vse informacije. Kakšen so imeli pa dostop? Vi ste šli na Eko, ne? Podhrib, ostal. To je bilo v bistvu najtežji del. Mislim, najtežji del. Bilo je, moraš imeti živce za to, ne? Ogromna kondicija, moči, volje,